Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Janez breznožnik ali umetnost najnižjega skupnega imenovalca. Janez breznožnik je bil človek, ki je delal kot drvar. Nekega dne si je Janez kupil motorno ročno žago, ker je menil, da mu bo zelo olajšala delo. Bila bi pametna zamisel, če bi se bil Janez najprej naučil ravnanja z žago, vendar tega ni storil. Nekega jutra ga je v gozdu pri delu zmotil volčji tulež. Zdrznil se je, motorna žaga mu je padla iz rok in Janez si je hudo poškodoval obe nogi. Zdravniki ju niso mogli rešiti in tako je Janez, kot bi bil žrtev preroške usodnosti svojega priimka, zavedno obsedel v invalidskem vozičku. Dolge mesece je bil zaradi nesreče potrt. Po letu dni pa se je zdelo, da mu gre počasi na bolje. Nepredvideno pa se je nekaj zarotilo proti njegovemu duševnemu okrevanju in Janez je spet zdrknil v neverjetno globoko pobitost. Zdravniki so ga napotili na psihiatrijo. Janez se je malo upiral, nazadnje pa je le odšel na posvet k psihiatru. Psihiater je bil prijazen in razumevajoč. Janez se je ob njem brž počutil domače in mu je na kratko opisal dogodke, ki so ga pahnili v takšno malodušje. Psihiater mu je povedal, da ga popolnoma razume. Izguba nog, je rekel, je zelo upravičen razlog za potrtost. Ne, ni to, doktor, je rekel Janez. Nisem pobit zaradi izgube nog. Ne moti me toliko invalidnost. Najbolj me moti, da so se spremenili odnosi s prijatelji. Psihiater ga je debelo pogledal in počakal, da Janez pove do konca. Pred nesrečo so prijatelji vsak petek prišli pome, da smo šli plesat. Enkrat ali dvakrat na teden smo se srečali pri reki, da smo malo čofotali in tekmovali v plavanju. Še nekaj dni pred operacijo sem s prijatelji v nedeljo zjutraj tekel po obalni cesti kot vsako nedeljo. Očitno pa zaradi te nesreče nisem izgubil samo nog, temveč tudi željo prijateljev, da bi še kaj počeli z mano. Od te nesreče me ni nihče več povabil zraven. Psihiater ga je pogledal in se nasmehnil. Kar verjeti ni mogel, da se Janez ne zaveda, kako nesmiselno je to, kar pravi. Vseeno pa mu je jasno razložil, kaj se dogaja. Psihiater je namreč dobro vedel, da um pozna svoje vrstne mehanizme, ki lahko človeku preprečijo, da bi sprevidel, kar je očitno in kot na dlani. Razložil je Janezu breznožniku, da se ga prijatelji ne izogibajo, ker bi ga ne marali ali bi ga zavračali. Naj še tako boleče je dejstvo, da je nesreča spremenila stvarnost. Naj je Janezu všeč ali ne, sprejeti mora, da ga tovariši ne bodo več vabili k dejavnostim, ki so jih prej počeli skupaj. Ampak doktor, mu je segel v besedo Janez, se vendar znam plavati, teči in celo plesati. K sreči sem se naučil upravljati invalidski voziček in vem, da mi nič od tega ni nedostopno. Zdravnik ga je pomiril in mu razlagal naprej. Seveda ni razloga, da ne bi še naprej počel vsega tega. Še več, zelo pomembno je, da to počne tudi v prihodnje. Ampak težko je pričakovati, da bo to počel z nekdanjimi tovariši. Povedal je Janezu, da lahko še vedno plava, ampak tekmovati mora s takimi, ki imajo isto težavo kot on, da lahko še vedno pleše, ampak v klubih in s takimi, ki so prav tako brez nog. In še vedno lahko hodi na tek po obalni cesti, ampak z drugimi invalidi. Razumeti mora, da se njegovi prijatelji ne bodo več družili z njim enako kot prej, ker si niso več enaki. Janezu niso več enaki.
Da bi se ukvarjal z dejavnostmi, ki jih ima rad in še z drugimi, se mora navaditi to početi sebi in enakimi. Svoje moči mora vložiti v razvoj novih odnosov sebi enakimi. Janezu je bilo, kot bi se odgrnila koprena. Ta občutek ga je pomiril. Nedopovedljivo sem vam hvaležen za pomoč, doktor, je rekel Janez. Vaši kolegi so me malo da ne prisilili, da pridem k vam. Zdaj pa vidim, da so imeli prav. Razumem, kar ste hoteli povedati in vam razumem, da se bom držal vašega nasveta. Najlepše hvala. Obisk pri vas mi je zelo koristil. Novi odnosi sebi enakimi, je ponovil Janez, da ne bi pozabil. In potem je Janez Breznožnik odšel iz ordinacije, se vrnil domov in znova usposobil svojo motorno žago. Sklenil je odrezati noge nekaterim prijateljem in tako izdelati sebi enake. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si, in naj ti bo dobro.